Dobar dan in prijazen avgustovski pozdrav v naši oddaji Štiri tačke. V naši tretji reviji Štiri tačke boste lahko prebrali tudi intervju s slikarko Ireno Polanec. Njene jeve so znane in priznane po celem svetu, mi pa vemo tudi to, da Irena že vse življenje rešuje in pomaga zavrženim živalim, ki potem uživajo na njenem čudovitem posestvu. Irena, živjo. Živjo. Mi dve se poznava skoraj 20 let in kadar me povabiš k sebi, vedno sem navdušena nad odnosom, tvojim odnosom do tvojih živali. Prav Hvala. O tem bomo danes spregovorili tudi Tako. V naši oddaji. Zdaj trenutno ti življenje lepšata in krajšata dve mački. Ja. Najprej bomo povedali par besed o Fridi, zelo zanimiva mačka. Frida, ja. Imela je... Ime je dobila po Fridi Kahlo, ki je mehiška slikarka. No, za hec, no. Ampak Frida, ja, Fridi, kaj jo kličem, Frida. Kje si jo dobila? Ja, sem bila na eni likovni koloniji na Dolenjskem in je en moški metal take male muce v zid. To pravzaprav ne bi smela povedati, ne, ampak da kdo ne dobi še ideje. Ne? In potem ta muca se je nekako rešila, tam bila je vsa krvava in prečkala je cesto in so jo skoraj povozili in pol sem jaz dobila v roke in jo nesla veterinaru. Tudi dolga zgodba o tem. V glavnem prinesla sem jo sem v Maribor, sem mislila, da bi jo komu dala, pa je muc, koliko hočeš, ne? Tudi azili so polni. Tako je Frida ostala pri nas in zdaj je že tudi, ja, ne, 14 let je že pri nas. Uh-huh. Irena, kakšna mačka pa je Frida? Frida je navadna kmečka muca. Ja. Jaz, ki sem imela take lepotice perzijske, ne, ampak to ni pomembno, pri ljubezni to ne šteje. Uh-huh. Važna je zgodba, kdaj ti nekdo se priraste na srce, na dušo in na... Med nama je... Nekaj posebnega. Ves otrok, mama. Uh-huh, ker si rešila Ti življenje. Ti si mama, pa veš, kakve so to vezi. Ker sem jo rešila življenje in vem, kako je spala pri meni kot dojenček. In to so te posebne vezi, kjer ta pedigre sploh več nič ne pomeni. Ne? Uh-huh. Ena posebna zgodba je pa tudi Žilom. Jules je pa po francosko, Jules Verne, recimo, ne. To sem mu dala ime, pač nostalgija za Parizom. Jules je pa bil zapuščen maček, ki je živel na ulici in je nekega večera ga moj mož me klico spodaj pri vhodu, da kaj ne naredi, da je en okosnjak maček ga je sledil čez cel Maribor, ko je šel domov. In sem rekla, pripeli ga gor, da ga nahranim. No in ga je pripelo gor in bil je sama kost in koža in smrdel in res ni bil lep. Ampak to je spet ta zgodba, kaj to je ljubezen. Ne? Zunaj je bilo minus stopin in sem rekla, naj še prespi pri nas nocoj. In zdaj je že pri nas. Ja, star je 24 let. Mislim, da je najstarejši maček v Mariboru, pa mogoče celo v Sloveniji, ne vem. Veterinar je rekel, da še ni slišal. Čeprav je najstarejša muca baje, zapisana v Mariboru, je bila stara 32 let. To so pač primeri, ko žival lahko tako dolgo živi. Ampak 24 let je res lepa doba. Zadnje čase mu pomagate tudi z injekcijami, ima sladkorno, ja. Kako to zgleda? Celo, ja, mogoče zato tako dolgo živi, ker mu mogoče te injekcije tudi dajo neko energijo, ne vem. V glavnem 3 leta že ima sladkorno bolezen in dobi zjutraj in zvečer injekcijo inzulina. In že čaka, se vsede in veselo čaka na to injekcijo, kot da ve, ker če te injekcije ne bi dobil, seveda bi v roku ne vem kolikega časa poginil. Ne? In kot da žival ve,
da mu to omogoča življenje. Irena, vidva z možem sta velika ljubitelja živali, pomagata mnogim. Vem za tvojo zgodbo s Tončijem, jo lahko nakratko omeniva našim gledalcem. No, Tonči je pa dobil ime po Dalmaciji, ker smo ga našli na enem otoku, tam zapuščenega, privezanega za eno drevo, tam suho, v kamenju noter in tudi sama kost in koža in smo ga pol reševali, to je dolga zgodba. Kako smo ga reševali, v bistvu sem jaz hotla, da ta pes si meni, da vsako živo bitje pravzaprav si nameni eno dostojno smrt, to pomeni evtanazijo in potem sem ga peljala v Split, pa se je to zakompliciralo, da ne bom zdaj... V glavnem nisem vedela, kam s tem psom in smo ga pripeljali v Slovenijo, seveda brez dokumentov in tega. In potem sem prosila mojega veterinarja, če mu lahko da na mesto evtanazije infuzijo. In je rekel, Irena, brez veze, ni pomoči. Ampak vseeno so mu dali, sem rekla, evtanazijo še mu zmeraj lahko daš. In tako je tudi bilo, Tonči se je pobral in je živel 15 srečnih let z nami. In je bil kralj na tem tvojem In je bil kralj in ste ga tudi snemali in marsikdo drug tudi. Pravzaprav je postal zvezda slovenska, bil v vseh revijah, na televiziji, ne vem. In to je tudi čudežna ozdravitev bila njegova. In to je bila tudi ena posebna vez. In pogrešam ga. Tončija ni 3 leta, pravzaprav je pa tule v tvojem arboretumu nekje tudi njegov pepel, a ne? Ja, smo... To sem pa nekje dobila idejo, ker obožujem drevesa in rastline in to. In sem rekla, tam je bila ena samonikla srebrna smrekica. In ko smo dali tist pepel v zemljo, sem rekla, gor bomo pa posadili to smrekico. In ta smrekica je danes velika smreka, ker je izrasla z njegovega pepela, jaz verjamem in reinkarnacijo, In zmeraj, ko grem mimo te smreke, jo pobožam in rečem zdravo Tonči. Za me je to en tak simbol, ta simbioza med življenjem in smrtjo. Take stvari, no jaz sem umetnik, meni to zmeraj take stvari veliko pomenijo. Irena, znana si po tvojih evah, pa recimo najdeš navdih ali energijo, kako naj rečem, tudi v tem tvojem arboretumu, da potem lažje slikaš in ustvarjaš? Ja, absolutno, ker narava sploh, ne. Mislim, da noben slikar ne more narediti boljše slike, kot jo naredi narava sama, ne. In mene zelo to zelenje in ta neštetih odtenkov zelene in rumene barve, me pravzaprav zelo inspirirajo v mojem ustvarjanju, v slikanju. Ampak tudi v arboretumu zelo rada delam, ker oblikujem ta drevesa in ker imam tudi skulpturo zelo rada, imam občutek, da pravzaprav kiparim, ko to delam. In ne rabim ne psihiatra in ne tablet in nič, ker me to poji z eno naravno, neko naravno energijo, ki jo ustvarjam vsekakor pomembno. Ogromno dreves, ogromno grmičoja, vse sta pravzaprav posadila sama. Vse sama, ja. In tudi večino dreves in grmovnic tukaj ustvarjam sama, ker namreč sem fanatik teh podtakjencev in to obvladam in potem iz ene rastline naredim, ne vem, desetine novih in to me tudi, to se mi zdi, da je ena taka kreacija v ustvarjanju novih biti, bom rekla, novih rastlin. Vem pa, da se sproščaš tudi ob tvojem ribniku. Zlate ribice ti veliko pomenijo. Ja, in poznajo moj glas. Ko pridem, ko jih kličem, vse kot majhne podmornice priplavajo k meni in to je tudi ena tak občutek pripadnosti, ne, če druga ne, ribe pridejo k tebi in jaz k njim in to je tak ritual vsakodnevni, ne.
No, vem pa, da tudi ptice najdejo svoje bivališče, gnezdijo pri vama. Gnezdijo, tako, da... ogromno gnezd je tukaj. Postavljamo jim tudi hišice, po zimi imajo na vsakem drevesu hrano obešeno. Kosi so pa tako domačeni, sploh se ne bojijo, da ko se sprehajam po posestvu, hodijo za mano, ne, kot neke kure, male, črne. Irena, bi lahko za konec recimo povedala, katero drevo pa je najbolj tvoje, a se to ne da? V tvojem arboretu. Oh, to je tako, kot če imaš več živali, pa rečeš, kjero imaš najraj ali pa otrok. Ja, mogoče japonskih javorov imam ogromno, jih imam zelo rada. Ampak eno specialno je pa sekvoja, to je eno najstarejši oziroma najstarejše drevo na zemlji, ki sem jo dobila za darilo. In sem zelo ponosna, ker lepo rase in ko že nas več ne bo, bo to drevo še zmeraj raslo. To se mi zdi tako... drevesa se mi zdi, da imajo daljši vek kot ljudje. Tudi se mi zdi zelo pomembno, da če danes zasadiš eno drevo, da si ustvaril neko, da si dal nekaj doprinos zemlji, človeštvo, ne vem, naravi. Se mi zdi tako pomembno. Ireni pa sem ob koncu pogovora dala tudi honorarček za Frido in Žila in sicer odlično mačjo hrano Okana. In pa učinkovito zaščito proti zajedavcem Broadline. Irena, draga, hvala. Vedno sem vesela, ko me povabiš v ta tvoj prelepi raj in upam, da se kmalu spet srečava. Enako. Hvala tebi.